predstavljam to knjigo. Malo se vam bo čudno zdelo, knjigo sem prvič videl pred, zdaj, ko sem sem prišel pred pol ure, in avtorja sem tudi zdaj spoznal. Ampak, avtor mi je pred časom, to je pa že več kot 2 leti, poslal kompleten tekst z prošnjo, da dam svoje pripombe. Tedaj sem mu celo knjigo temeljito pregledal in sem 3 tipkane strani pripomb mu poslal. Ne vem, koliko so upoštevane, tako da sem s tem pravzaprav, vsaj upam, nekoliko pripomogu k kvaliteti te knjige. Moram najprej poudariti, da je knjiga izjemno kvalitetna. Več knjig sem že videl o Iranu, raznih. V Sloveniji imamo, kolikor se spomnim, 2 pravzaprav. Eno je napisal naš novinar in sicer nosi naziv Iran proti Iranu in drugo je napisal naš kolega Šiiti, kjer tudi obravnava na nek način Iran, seveda preko šiitov, vendar tako temeljite knjige, kot je ta, pri nas ni. Knjiga ima pravzaprav 2 dela, en del je zakaj pravzaprav Iran in drug del je, opisuje status quo. Je zelo precizna knjiga in jaz bi res jo vsakemu priporočal, da jo prebere. In seveda je to knjiga, ki opisuje iransko društvo, iransko zgodovino, predvsem politično zgodovino, tam od leta 50 starejše zgodovine se pravzaprav ne spušča, do tako rekoč današnjih dni, dokler niso te volitve predsednika novega Rohanija se končale. Sam on da zanimivo primerjavo in če jo v originalu preberem, zato ni iranski politični mozaik, taj svijet zamršenih ideja, kultura i stavovanje, je ništa manje složen od dizajna perzijskih čilima, to so ne tepihi, da se razumemo, i njegovih isprepletenih čvorova, boja i ornamenata. O tem knjiga govori. Je pa treba na to prispodobo še dodati 2 stvari. Če pogledate Perzice, njihovo mentaliteto, njihov način razmišljanja, potem začutite neko staro filozofijo, staro ideologijo in včasih se zazdi, kot da je ta svet nekoliko zasanjan. Skratka, k tepihu perzijskemu seveda paše, da perzijske preproge letijo, da so leteče. In dosti krat pravijo, iti son tam pač leži, perzijska preproga pa leti. To je razlika. In tudi to prispodobo velja povedati. Velja pa še eno drugo prispodobo, na katero bi pa jaz posebej opozoril. Eno je gledati tepih, kako zgleda, drugo pa je tudi ugotoviti, kdo in na kakšen način hodi po njemu. Kdo hodi po tej naciji in na kakšen način. In jaz mislim, poleg vseh dejstev, ki so napisane, ki govorijo o samem Iranu, je ta knjiga pravzaprav učbenik za zunanjo politiko, kako ravnajo vele sile v svojem interesu z narodi za področji, kjer pač lahko na njih vplivajo in kjer imajo ta interes. Naj si bo geopolitičen, naj si bo ekonomski ali pa kakšen drugi. In ravno zato je Iran zanimiv z tega aspekta. Da sem zelo jasen. Dostikrat je retorika vele sil, enih, drugih, tretjih, zavita v
pravimo v španjol papir. V Iranu, če ga temeljito študirate, pa ugotovite, da se dosti krat ta štanjol papir odpre in vidite kruto realno politiko in daleč stran od neke idealizirane politike. Zato je še dodatno, za mene osebno predvsem zato, zanimivo gledati Iran. Ne smemo pozabiti, da je bila na Iranu prva demokracija in prva demokratična vlada na Bližnjem vzhodu, ki jo je CIA v akciji leta 1953 zatrla in postavila šaha, torej diktatorja, na oblast. Torej, leta 2000 so se odprli te arhivi ameriški in se potem da zelo lepo tudi študirati, kako je ta akcija tekla. Sej, to smo že dolgo vedeli. Vendar zavito v štanjol papir je bilo vse kaj drugega, da se pomaga ljudem in tako dalje, ampak pri tem seveda ni sodelovala samo Amerika, ampak tudi drugi so bili tem seveda aktivni. Zanimivo je študirati iransko revolucijo. Homeini, ki jo je pač naredil leta 1979, je mirno sprovedil revolucijo iz Pariza. On je deloval v Parizu. Nihče ga ni oviral, nasprotno, imel je pravzaprav poln suport. In on je z Iranerom iz pariškega letališča lepo prispel februarja leta 1970 v Teheran. Očitno je, da so seveda določeni na zapadu, niso bili nezainteresirani za to revolucijo. Takrat vidimo, kaj je pravzaprav bil cilj. Cilj je bil oslabiti to deželo, ki je postajala vse večja regionalna sila in vse bolj na nek način moteča. Zopet je zanimivo študirati iraško-iransko vojno, kjer je najprej bilo Sadamu sugerirano, da Iran napade in oni so napadli leta 80, drugi polovici leta, so napadli Iran, kjer pa računajoč, da je tako oslabljen, vendar so iraški tanki, ki jih je bilo, če me spomin ne vara, okrog 1100, mislim pa, da je bilo perzijskih vsega skupaj 25, ker so imeli ameriške, ki niso delovali, ampak dolge 25 km v ozemlje niso prišli, razen na eni točki, če se ne motim, 30. Namreč domoljubne sile so bile tako močne, da so se preprosto Perzici borili za svoje ozemlje. In tako je ta fronta nihala gor, dol, ampak ko je Perzija bila že, Iran bil že zelo šibak, takrat pride do zelo zanimive avanture. Reganove preko kontrasa pošle specialno orožje Iranu, da se meja ne premakne. In po 8 letih vojne, po več kot 1 milijon mrtvih, je meja ostala tam, kjer je bila. Ostali sta 2 šibki državi. Zdaj sem opisal ameriška stališča, pa ne mislim, da so bila Sovjetska zveza ali pa Rusija kaj dosti drugačne. In danes vidimo, da Iran seveda zopet podpira Sirijo, pač uraden režim, seveda očitno je blizu Rusiji in zelo tiho, tesno sodeluje z Kitajsko. Kitajsko-iranski odnosi so tradicionalno zelo dobri in se podpirajo, pa čeprav tega nikjer ni videti. Jaz bi samo še to povedal, torej, da ob tej knjigi lahko seveda
očitno vidimo, kako se pozicija Irana počasi spreminja iz neke osi zla, ne, počasi se obrača in se iranski problem nuklearnega orožja počasi, bi rekel, se razvodeneva, je vse manj aktualen. Prosim? Se pravi, čujem. Se razvodeneva in kajti problemi so seveda drugje, centri trenutne problematike svetovne so drugje, vendar počasi se kljub vsemu ta država na nek način normalizira in zato postaja vse bolj zanimiva tudi za sodelovanje. Jaz sem ta aspekt opisal ob knjigi, ki nam daje pravzaprav to dodatno razmišljanje. Ne samo samo državo, ampak geopolitiko okrog nje, ne, in seveda politiko velesil, kjer so se tam srečevale. Ne. Tam so se srečevali vsi trije interesi. Rusija oziroma Sovjetska zveza je bila direktno imejila na Iran, zdaj je preko Kaspija na drugi strani, Kitajska, kjer velik del nafte uvaža iz Irana in seveda Kitajska vse bolj potrebuje nafto. In seveda Združene države Amerike, ki želijo centralno Azijo z Afganistanom in Pakistanom vred imeti kot svoje vplivno področje in Iran je seveda neke vrste motna. Zato pravim, to je ne samo učbenik o Iranu, ampak učbenik o geopolitiki in o geostrategiji. Hvala lepa. Najlepša hvala, dr. Kunič. Besedo potem predam kolegi Bahtjaru. Sem bi predolg? Ne. V knjigi, ki je ambasador Hadži Kadunić je napisal, v predgovoru piše, da misterij Irana ne preneha navdihovati raziskovalce. Za nas, ki smo rojeni na Bližnjem vzhodu, imeli smo možnost spoznati perzijsko kulturo in zgodovino. Vpliv iranske kulture na dve velike sosedne nacije, to je arabska in turška, je ogroman. Ne govorimo o Kurdih, o Baluđih in ostalo, kar spadaju u isti jezikovni skupini. Iran je bogata država ne samo z nafto, bogata je svojim ljudstvom, svoju tradicijo, bogata je s tem da je podarila človeštvu najprepoznanije ljudje koji su obogatili svjetovno zgotovino. Naprimjer, religija. Zaratustra je bio rojen u Iranu in u Iranu je živio in širio svoj nauk, ki svet in ljudje deli na dobro in zlo. V primjeru medicine su Avicina in Al-Razi. Al-Razi je znan u medicini in današnja medicina prizna da je otkrio periferni krvni obtok. Ali pa najvećega filozofa in pesnika na svijetu ki je znan tudi u Evropi, to je Omar Hayam. Sufizam, ali islamska mistika, ki je sedaj lastio sunitski muslimani, prav izhaja iz Perzije. Naprimjer, Jalaluddin Rumi, Šejk Abu Džunejd, Bajazid in ostali, vsi su bili iz Perzije. Jaz bi rekao za knjigo da je priročnik za vse začetnike ki hoće spoznati Iran, za gospodarstvenike, za politike, tudi za vojaške analitike, ki ih zanima rešitve in prihodnosti več žgočih konfliktov u regiji, naprimjer, današnja vojna u Afganistanu, vojna u Siriji, nestabilnosti u Iraku. Knjiga danas je pomembniša če vidimo da Bližnji ushod danas resnično razdeljeno na sunitsko interesno sfero in šitsko interesno sfero. Ta šitska interesna sfera je pod dominacijom Tehrana. Ta učinek je danas vidno u politiki, u sve države regija, od Saudske Arabije pa do Egipta. Ne na zadnje, turski premijer Erdogan je razdelio javnost lansko ljeto koje je imenovao treti most nad Bosforom u Istanbulu po imenu Sultan Selim I.
Prav on je začrtal verske in zgodovinske meje po bitki v Čalderanu 1514. Tu ni bila zarisana meja med Otomansko in Safavidsko imperijo. Tukaj je bil začrtano današnja sektaška meja med šiti in suniti. Tudi kulturne, ker če gremo na današnje kulturne razlike med suniti in šiti, spet če gremo da analiziramo, mislim zgodovinski, bomo videli to izhaja iz Perzije in iz današnje arabskega polotoka. Politične meje danas so zarisane tudi zahvaljujući tem, da američko interesno sfero so po večini nagivani, ali pa suniti su nagivani kod del američko interesno sfero, a šiti na Bližnjem vzhodu, zdaj govorimo o šiti u Iraku, v Siriji, alaviti u Siriji, šiti v Libanonu in Iranom, su dokaj pod rusko interesno sfero. Hvala. Najlepše hvala kolega Bahtjar. Besedo predam doktoru Primozu Štrbencu. Izvolite. Hvala lepa. Pozvani vsi, ki ste tukaj danes. Jaz moram reči, da sem to knjigo, ker se mi je zdela izjemno kvalitetna, zelo podrobno prebral, analiziral na nek način in najprej bi želel čestitati avtorju za knjigo, za izjemno delo. Mislim, da je fascinantna bibliografija, da ste veliko tega preštudirali. Drugo stvar, ki bi rad omenil, da se strinjam s tem, kar ste že gospod Bečirević in avtor v knjigi povedala, da v Iranu je danes težko objektivno in pa brez nekih predsodkov govoriti, kajti težko boste danes našli v svetu državo, ki je deležna večje, predvsem negativne publicitete. Ampak jaz mislim, da magistru Hadži Kadunoviću je to uspelo, osebne čestitke, ne pa da bi vaš osebni, profesionalni, strokovni dosežek kakorkoli zmanjševal, naj dodam, da verjetno ni na ključe, da prihajate iz Bosne in Hercegovine. Kajti kot avtor poudari na prvi strani, je Bosna in Hercegovina država, ki si prizadeva za dobre odnose tako z Iranom, kot tudi Saudsko Arabijo in Združenimi državami Amerike. In to je videti skozi vso knjigo, da avtor ves čas zavestno poskuša ostajati zelo ekvidisticiran, se pravi imeti enako distanco do vseh sil, objektivno pisati in se ne nagibati na eno ali drugo stran. To je velika vrednost te knjige. Naslednje, kar bi podaril, je to, da se mi zdi zelo primerno, da je avtor na začetku precejšen del posvetil v zgodovini. Torej ne zgolj po porušenju oziroma po ustoličenju Mosadek, ampak tudi 19. stoletju. Strinjam s to tisto, kar je pomembno razumeti, ko gre za Iran, sta ta dva kompleksa, o katerem piše avtor. Prvi je nek kompleks več vrednosti, kajti Iran, glede na to, da je 2500-letni imperij, ki je se pravzaprav lahko sklicuje na hemenitski imperij, sasanitski imperij, sefaritski, je država, ki se ima za več vredno od ostalih. Po drugi strani pa je, po mojem mnenju, danes, današnjega vidika, današnjih problemov, celo pomembnejši ta inferiornostni kompleks, ki ga ima Iran, ki je posledica zgodovine druge polovice 19. stoletja in prve polovice 20. stoletja, ko je namreč bil Iran pod dinastijo, šibko dinastijo Kadžarjev na kolenih, ko sta se Rusija in pa Velika Britanija po mili volji politično vmešavala v Iran in ga ekonomsko izkoriščala. Avtor omeni koncesijo barona Juliusa de Reuterja, ki so jo Britanci imenovali kot najbolj drežljiva koncesija morda v zgodovini človeštva, na kar je moral Iran pristati. Skratka, pa podelitev interesnih sfer 1907, neprestane politične intervencije 1908, 1911, ne nazadnje Iran oziroma Perzija je bil okupiran v prvi svetovni vojni oziroma med prvo svetovno vojno in med drugo svetovno vojno. In kot pravi Janoš Širvan Ehtešami, eden največjih poznavalcev iranske zunanje politike, je ta zgodovinska oziroma nemoč Irana v novejši zgodovini, da bi se uprl vmešavanju tujih sil, pustila globoko in trajno brazgotino na iranski nacionalni psihi. Torej, Iran, zmeraj, ko sodimo iranske zahteve oziroma njihova stališča, je treba upoštevati ta inferiornost, to odločenost, da Iran nikoli več ne bo tista država, ki bi velike sile sugerirale, kaj naredi in se vmešavale v njegovo suverenost. Avtor to poudari, ko govori recimo o pogajanjih med Iranom in EU3, o iranskem jedrskem programu tam med oktobrom 2003 in februarjem 2006,
ko je trojka Evropske unije, Velika Britanija, Francija, Nemčija že dosegla nek dokajšen dogovor z Iranom v tem, da bo in Iran v tem okviru tudi suspendiral vse dejavnosti bogatenja urana in pa tudi pristal že, podpisal dodatni protokol in ga že začel uresničevati pred ratifikacijo, pa so potem ZDA nastopile z idejo, torej z nekim pritiskom, češ da Iranu preprosto ne sme biti omogočeno bogatenje urana. Kot pravi avtor, je takrat zasvetila rdeča luč, ko se Iran počutil znova ponižanega in neenakovrednega in je seveda potem avgusta 2005 oziroma februara 2006 nadaljeval oziroma začel pravzaprav močno bogatiti uran. Tisto, kar se mi zdi pa strukturno oziroma z vidika teorije mednarodnih odnosov pomembno razumeti, pa to, da ko avtor na začetku govori o tem, da je objektivna teža, geostrateška Irana, impresivna, ogromna. Iran ima 1/10 vseh svetovnih zalog nafte, torej preko Irana je mogoče periferijo Evrazije obvladovati, s tem pa samo Evrazije, kot je Nikola Spykman govoril, znameniti geoproučevalec. Glede na to, potem pa vendarle magister Hadži Kadunič doda, da je glede na to, da ima Iran take velike zaloge nafte in zemeljskega plina, iranski ekonomski output precej šibek. In da je slabost iranske ekonomije ta, da je odvisna od cene nafte na svetovnem trgu. Potem, ko beremo tudi to, da gospod Hadži Kadunič poudarja, kako so zunanje sile obladovale Iran preko šaha, Mohameda Reza Pehlavija in prejšnjih šahov seveda, preko aristokracije in preko dvora. Vsi ostali pa so bili proti Britancem. Ko vse to upošteva, potem nam takoj lahko pride v... Moramo znanstveno aplicirati tako imenovano strukturalistično teorijo mednarodnih odnosov, ki govori, če malce ponostarim, tem, da v globalnem okviru obstaja dominantno zahodno jedro in pa obstaja periferija tretjega sveta. In po mojem mnenju Iran vsekakor lahko zgodovinsko gledano uvrstimo v to periferijo tretjega sveta in te elementi, ki si jih naštevajo, to so elementi, ki centru, jedru omogočajo dominacijo nad periferijo. To je ekonomska monokulturnost tretjega sveta, da države tretjega sveta izvažajo zgolj enega ali pa nekaj primarnih produktov, ne končnih izdelkov, uvažajo končne izdelke. To, da elite jedra ohranijo dominacijo z koalicijo z elitami v periferiji, kot je bil šah in ostale aristokracije. Vse to najpoudarim so iranske politične sile vedele že na polovici 20. stoletja, da je tako obladovan Iran, in kar je nujno razumeti je to, da ko je šah padel z islamsko revolucijo, je Iran postal na nek način zgled za ostali tretji svet, kako naj presežejo ta strukturno podrejen položaj periferije nasproti jedru. In skozi, po mojem mnenju moramo skozi to luč brati tudi iranski jedrski program. Namreč, ker se Iran zaveda, da politične neodvisnosti ne bo mogoče dobiti brez ekonomske neodvisnosti, da pa ekonomske neodvisnosti ne bo, če ekonomija ne bo bolj diverzificirana, če bo odvisna zgolj od izvoza nafte in plina, kar je odvisno od cen nafte in plina na svetovnem trgu, potem bi Iran nenehno ostajal podrejen. In po mojem mnenju, tukaj ta ideja razvoja jedrskega programa. Če imaš jedrski program, to lahko te dosežke apliciraš na druga področja znanosti in diversificiraš ekonomijo. To je po mojem mnenju pomembno razumeti. Kar se mi zdi pa pomembno, da magister Hadži Kadunič podari, pa to torej več uvidel o iranskem jedrskem programu. Prvič, da nobena iranska politična skupina ne zagovarja vojaškega jedrskega programa. Drugič, da če beremo poročila generalnega direktorja Mednarodne agencije za jedrsko energijo, vidimo, da niti v enem poročilu ne piše, da bi Iran dejansko začel odstopati od civilnega k jedrskemu programu. Tretjič, izpostavil je avtor, da niti en sam pravi materialni dokaz o tem, da naj bi Iran zares razvijal jedrsko orožje, ni bil podan. Torej, to so pomembni uvidi. Za točko razprave pa bi odprl, ko pravite, da bi
pridobitev jedrskega orožja strani Irana prinesla k, k neki oboroževalni tekmi v regiji. Torej, nekateri avtori pravijo, da Iranu ta oboroževalna tekma nikakor ne bi, ne bi ustrezala, kajti sedaj je, ko gledamo konvencionalne sile, močnejši od Saudske Arabije in zalivskih držav, ima več prebivalstva, več konvencionalnih enot. Če bi Saudska Arabija pridobila jedrsko orožje, bi se kar naenkrat nivelizirala, izenačila z Iranom. To ko razmislek. Naslednje, kar bi izpostavil, je to, da pomembno je, kot je že dr. Kunič podaril, da avtor zelo podrobno in sofisticirano opisuje to temeljno nasprotje in pa seveda tudi gospod Aljaf, temeljno nasprotje med Iranom in Saudsko Arabijo, da, torej pravzaprav že vse od islamske revolucije, predvsem pa po začetku, torej, ja, po ameriški invaziji na Irak, ko je Irak začel utrjevati strateško globino oziroma ko se je začel oblikovati šiitski pol mesec, segajoč od Teherana preko Iraka, Sirije oziroma alavitskega režima, pa do Libanona oziroma Hezbolaha. Saudsko Arabijo seveda to iritira in ta pol mesec ruši. Zaradi tega po mojem mnenju tudi v Siriji tako destruktiven spopad. Za konec, da ne bom predolg, naj še to dodam, da všeč mi je, da avtor je sposoben tudi nekaj kritičnih besed na račun Irana podati. Prvič to, da če se Iran prikazuje kot žrtev iraško-iranske vojne, je bil morda žrtev prvi dve leti vojne, do julija 82. Julija 82 je iraške sile potisnil ven z ozemlja Irana. In tedaj, kot podarja avtor, po mojem mnenju, zelo lucidno, je bila priložnost za mir, ampak Iran se je odločil za absolutno, zato da bo zasledoval absolutno zmago in rušil Sadama Huseina. To je pomenilo dodatnih 6 let vojne, dodatne 100 000 žrtev. Druga stvar, avtor dobro podarja, da če Iran čuti neko poniženost nasproti Zahodu oziroma zahteva enakopravnost, da bo verjetno tudi Iran moral zbrati toliko poguma, recimo temu, da se bo upravičil za zasedbo ameriškega veleposlaništva leta 1979. To Američane še danes iritira, to ameriško javnost odvrača od Irana. Za konec pa sam še eno istočnico podam. Govorite o trianglu med ZDA, Saudska Arabija, Iran. Morda, da bi tudi nekaj povedal trianglu ZDA, Izrael, Iran. Kajti Trita Parsi, knjiga, ki je tudi navedena v knjigi Trita Parsi, govori o tem, da ko govorimo o tem, zakaj ta demonizacija Irana v mednarodni skupnosti, je pomembno razumeti, da ima Izrael tukaj zelo pomembno vlogo, ker Iran se od konca hladne vojne percipira kot pomembnega regionalnega tekmeca oziroma kot državo, ki bi lahko zamenjala ZDA na mesto glavnega bližnjevzhodnega zaveznika ZDA. Hvala lepa. Najlepša hvala, kolega Štrbenc. Zdaj beseda samem avtorju, da slišimo, kaj je v bistvu to, kar ste napisali in kar je tisto po tem času izdaje knjige, kar biste verjetno dodali ali kaj spremenili in podobno. Izvolite, ambasador Hadžigadi. Hvala puno. Meni je zaista veliko zadovoljstvo što sam danas skupa s vama u Ljubljani, što promoviramo knjigu Zašto Iran. Hvala svima što ste došli na ovu promociju. Iskreno se zahvaljujem i Međunarodnom institutu za blisko istočne i balkanske studije što su organizirali i ovaj događaj ovdje u Ljubljani. Hvala mojim promotorima, direktoru Aljafu, doktoru ambasadoru Kuniću. Njemu se posebno zahvaljujem što mi je podario vrlo vrijedne komentare na tekst koji je nastajao u Teheranu. Hvala docetu doktoru Štrebencu za, usudio bi se reći, odlične komentare i mislim da ništa nije izostavio i sve ono što je vrijedno pomena u ovoj knjizi docent Štrebenc je naglasio. I na kraju zahvaljujem se i magistru Bečiroviću što je omogućio evo da danas promoviramo ovu knjigu u Ljubljani. Ja neću dugo govoriti o knjizi, mislim da je sve već rečeno. Na početku je već naglašeno da je pisati o Iranu objektivno ili govoriti o toj državi bez predrasuda, da to nije ni malo jednostavno, nije ni malo lako. Malo koja država izaziva toliko globalnog
najčešće negativnog publiciteta, toliko različitih međusobno suprotstavljenih percepcija, utjecaja sa strane, straha od nepoznatog. Nema države sa većim susretom, sa većim sudarom različitosti, to je također već spomenuto. Sa jedne strane imate najvitalniju demokratiju na Bliskom istoku, s druge strane taj vjerski klerikalni ustroj, bogata kinematografija, režimska uniformnost i društvena pluralnost, revolucionarno i aristokratsko se također miješaju u Iranu, formalne i paralelne institucije, tajno i oficijalno i tako dalje. Zato, i to je također već večeras, taj iranski politički mozaik, taj svijet zamršenih ideja, stavova, kultura, nije ništa manje složeno od dizajna perzijskih ćelima, zamršenih čvorova, boja i ornamenata. Istraživanje ovog teksta je trajalo od 2009. godine, pisanje do sredine 2013. godine. Radi se o kombinaciji indirektnih izvora u većoj mjeri i subjektivnih zapažanja u manjoj mjeri. Tekst je nastajao u posebnim lokalnim i regionalnim okolnostima, kombinacije nuklearnog spora Irana i međunarodne zajednice, stalne prijetnje ratom, uključujući elemente specijalnog rata, početak arapskog proljeća, okupacija britanske ambasade i protjerivanje britanskih diplomata iz Teherana, zelena revolucija 2009. godine, milijonski nemiri ili demonstracije koje su trajale skoro 6 mjeseci, a onda sve to se ponovilo 2013. godine kad su simpatizeri te iste zelene revolucije izašli ponovo na ulicu, ali ovaj put da slavi pobjedu svog predsjedničkog kandidata doktora Hasana Ruhanija. Ja sam u Iranu pronalazio različite mudrosti, tako i sa ovih naših prostora, kada je bivši predsjednik Hatami jednom prilikom izjavio: ako sistem kreira mir u društvu, citiram ga, koristeći se silom, nasiljem i prijetnjama, režim je osigurao mir na groblju u kojem su ljudi ništa drugo doživi leševi. Vjerujem da vas to sve podsjeća, odnosno da je on progovorio poput Selimovićevog junaka Ahmeda Šabe iz romana Tvrđava, koji je rekao, citiram: kad bi sve ljude strpali u zatvor, ne bi bilo zločina, ali ni života. Također, sljedeći jednu filozofsku sugestiju Džavada Karahasana, velikog bosanskog pisca i poštovaoca stare perzijske kulture, koji je rekao da bi dao bogatstvo za čovjeka sa pitanjima: ni sam se nisam mogao zadovoljiti dnevno političkim instant odgovorima dok sam boravio u Teheranu, tako da sam tekstu pristupio u skladu sa sugestijom Ive Andrića iz romana Kuća na osami, da sva pitanja treba osvijetliti sa svih strana. Koliko sam uspio, ne znam, greške su svakako moguće, zasluge za ispravno rasuđivanje pripadaju mojim iskrenim sagovornicama, njih je bilo jako puno, sve greške su naravno samo moje. Na kraju nadam se da će ova knjiga otvoriti neka nova pitanja, da će otvoriti neke druge dileme, i svakako se nadam da će čitatelji ovog teksta, svi oni koji se zanimaju za svijet diplomatije, pogotovo u vrtlogu Bliskog istoka, dobiti vrijednost, dobiti informaciju više. Zahvaljujem vam se na pažnji i evo, ako ima neki pitanja, ste na raspolaganju. Hvala. Hvala ambasadore. Imam odmah pitanje, nemojte se sikirati da neće biti pitanja. Šta biste dodali kad bi sad neko novo izdanje pravili te knjige, a da ste propustili svjesno, nesvjesno ili sticajem okolnosti niste mogli to tad napisati? Pa ovako, dakle, knjiga se, moje istraživanje se završava sa predsjedničkim izborima 2013. godine. Ja sam doktora Hasana Ruhanija pominjao u nekoliko čaptera dok još nije bio ni kandidat za predsjednika, očekivajući jedan takav slijed događanja. Ja sam također u samom zaključku knjige najavio taj otklon od sukoba ka dijalogu. I to se zapravo i desilo izborom reformskog kandidata. Zapravo, istorija
Irana od izbijanja islamske revolucije, ako govorimo o odnosima Irana i Sjedinjenih Američkih Država, jeste zapravo otklon od tačke sukoba ka mogućoj tački dogovora. 2012. te su dvije države skoro pa dotakle tačku sukoba i onda su od juna mjeseca prošle godine napravile otklon ka tački dogovora. Ja bih vjerovatno sada pisao o tom dogovoru, da li je on moguć i kakve posljedice iransko-američki dogovor, odnosno dogovor Irana i u okviru grupe 5+1 o iranskom nuklearnom programu, kakve će posljedice izazvat po regionalne prilike, pogotovo u odnosu na Saudijsku Arabiju i Izrael. Doktor Kunić, poleg tega da ste bili veleposlanik u Iranu, ste tudi bili gospodarstvenik u Iranu. Zdaj ste potpredsjednik odbora za zunanju politiku, član parlamenta. Visoka delegacija parlamenta, odnosno državnega zbora, ki bo vodil predsjednik Janko Weber, od 9. do 13. maja bo otputovala na uradni obisk v Teheran, v Islamsko republiko Iran. Kaj je to, recimo, glede bilateralnih odnosov? Na katerih segmenti, na katerih področjih bi lahko Slovenija sodelovala, seveda razen tega političnega dialoga in sodelovanja? Kje so te možnosti sodelovanja z Iranom, recimo na primjeru Slovenije in Irana? Pravzaprav, če sem pošten, bi težko odgovoril. Vedeti moramo, kako je bila zgodovina gospodarskih odnosov Slovenije in Irana. Samo na kratko, ko je prišlo do islamske revolucije, je bil Iran pod embargom, vendar je Jugoslavija na idejo tedanjega Janka Smoleta, predsednika Ljubljanske banke, on je prišel na to idejo, da bi naredil sporazum, barter sporazum nafta za izdelki, za proizvodi. Jugoslavija je pač bila nekoliko izven teh embargov in je pač ta sporazum sklenila in je uvažala nafto iz Irana in prodajala tja izdelke. Seveda se je izmed vseh republik najbolj tja plasirala in je najbolj bila želena Slovenija. Tako je slovensko gospodarstvo tedaj z Iranom zelo veliko delalo in ostali so še mnogi kontakti, mnoge povezave z to državo. Res je, da so takrat delale predvsem te firme, ki bi rekel jaz, te socialistični mastodonti, ne, tam metalna, litostroj, vozila, gorica in tako dalje. To je vse res, vendar ne glede na to, gospodarstvo je bilo tam plasirano tam in je še. Torej nekatere firme so tam kar aktivne, avtoelektrika, tudi nekatere druge, tam so svojo tovarno in tako dalje. In zato predvsem na proizvodih, srednje tehnoloških proizvodih, ki težko najdejo trg drugje, lahko tam doživijo pravzaprav zanimivo tržno nišo. Tam je bilo zelo aktivno Gorenje, tam je bila zelo aktivna Iskra, raznorazne Iskre so tam delale in to se mi zdi, da je treba nadaljevati. Mislim, da je velika škoda, ker smo zaprli tam veleposlaništvo. To je bilo v obdobju, ko se je reklo, da bo Iran tako rekoč napaden, da je tako rekoč ven izločen iz mednarodne skupnosti. Pa tukaj se je gledalo na vsak evro in pod parolo, da bomo nekaj prihranili, smo tam zaprli veleposlaništvo. Seveda se izkaže, da pravzaprav nič kaj dosti ne prihraniš, kaj ti tisti človek, ko ima tam neke prostore, jih mora imeti tudi tukaj. Če ima tam računalnik, ga mora imeti tudi tukaj, če ima tam plačo, jo mora imeti tudi tukaj. Tako da ti sicer znižaš neke stroške, ampak tukaj jih dvigneš in pravzaprav prihranka de facto, če smo zelo pošteni, tako rekoč, ni bilo. Bila pa je politična in gospodarska škoda.
Seveda odpreti na novo je zdaj težko, to se mi zdi, da je velika škoda. Vedeti moramo, da je bila prej, da so bila tudi gospodarska predstavništva, tam je imel Rudis predstavništvo, je imel Smelt, je imela Iskra, tako da je bilo neko življenje, bilo je tudi skupno predstavništvo slovenskega gospodarstva, poleg ostalih jugoslovanskih, to, tako da jih ne bom našteval. In zdaj, ko so se razmere politično dokaj umirile, ne, kot je rekel avtor knjige, magister Hadži Kadunić, ko je od skoraj točke, ko je prišlo skoraj do vojnega soočenja, ko je prišlo do točke, ko se začenjajo razgovori, ko se stvari nekako odnosi normalizirajo, to obdobje bi mogli preživeti. Ne? Resne diplomacije so pač to preživele. Mi smo zaprli, škoda, in bo težko spostaviti. Seveda, obisk predsednika državnega zbora, ki bo skupaj z gospodarstveniki, jaz upam, da bo kaj doprinesel, to bo neki mali doprinos k temu, ampak upam, da se bodo podjetja sama potem za to odločala in upam, da jih bo tudi sistem, bančni sistem in ostali sistemi, da jih bodo pri tem suportirali. Menim, da knjigo lahko dobite po promocijski ceni od 10 evrov tukaj v dvorani. Evo, bomo nadaljevali s temi bilateralni odnosi. Kolega Bahtjar, Iran i Irak veže tisočletna zgodovina, da tako rečem, pod drugimi državnimi aranžmaji. Kako je zdaj odnos Iran-Irak glede na to da je Irak i Iran da su od leta 80 bili u vojni? Kako se zdaj po vojaškem posredovanju u Iraku čuti o ti odnosi? Po vojaškom posredovanju Američana u Iraku lako rečemo da Američani verjetno ne da su naredili na bako, ampak da nisu računali da bo šitska vlada v Bagdadu popolnoma podrejena Iranu. Če sam rekao podrejen, to pomeni da većina analitikov se strinjaju z izviru toj besedu da je podrejeno. Če gledamo na ekonomske ali pa gospodarske odnose med Bagdadom in Iranom, imamo več tih odnosov. Jedan od tih je da, na primjer, v času sankcija Centralna banka Iraka je većina tih delov, kar se tiče nafte i prodaje za Indiju, je šlo čez Iračanov. Druga stvar je, Irak je velika tržišća po vojnah i sankcijah, za vse iranske izdelke. To ni to pomeni da u Iraku, naprimjer, od olje do moka to dobite iz Irana. To pomeni izvaža vse, kar se da. Treta stvar je, vrnemo se ne sam na te gospodarske odnose, ampak kar se tiče situacija in odnosi regija proti Iranu, jaz mislim v naslednjih mesecih nekaj bi znali. To je, mislim, da tudi za slovensko gospodarstvo je zelo pomembno in za slovensko diplomacijo tudi, da nekatere stvari verjetno se spremenjajo na u regiji. Jedan od tih je po volitvah u Afganistanu. Verjetni predsjednik Abdullah je res da je Tadžik, da to pomeni da je perzijsko govorno področje, ampak nije naklonen Iranu. Če gremo u Irak, 30. aprila bo nova vlada, vjerojatno ta vlada ne bo tog podrejena Iranu kog sedanja. Ista stvar je kar se tiče Saudske Arabije. U Saudske Arabiji nekaj spremije u nacionalnoj varnosti. Naprimjer, en tjedan nazaj da su princa Bandara Ben Sultana su odstavili kod predsjednika Sveta za nacionalnu varnost. On je bio res za te kar je hotu da u bistvu da Američani da z vojaško silo o pomoći Izraela da napadaju Iran. Ja mislim da Saudska Arabija zdaj pride do neke primirje kar se tiče do odnosi za Iran. Ampak ja mislim na sljednji mjeseca predan da pridemo do tek deadline-a ko mora Iran dokončati ta okvirni sporazum za hodom, ja mislim nekaj bo spremljeno tu u regiji. Hvala lijepa kolega Bahtjar. Kolega Šterbenc, vi ste govorili o demonizaciji te države. Ne samo tu kao u Sloveniji, regiji, nasploh na svjetovni ravni. A se bodo gdje začeli ti procesi dedemonizacije te države? I kaj temu prispeva? Kaj bo temu prispevalo?
Ja, jaz mislim, da prva stvar, ki bi k temu prispevala, je to, da se začne stvarno in realno ocenjevati iransko politiko. Da se preneha Iran prikazovati kot neko fanatično, iracionalno državo. Državo je tol, ki, kot pravi Izrael, je pripravljen narediti tudi samomor, samo da bi lahko uničila Izrael. Torej, Izrael od leta 1992 zagovarja oziroma uveljavlja neko tezo, da je Iran tako iracionalna država, da sistem odvračanja ne deluje. Da to, da je naprimer Hillary Clinton rekla, da če bi Iran kakorkoli, ko bi že pridobil, če bi sploh pridobival jedrsko orožje, da če bi poskušal karkoli narediti slabega proti Izraelu, da bi bil sam lahko zbrisan zemlje. Torej, Izraelci pravijo, to Irana niti ne prizadeva, zato ker ta teza, to je opisal Haga Iram, docent na Univerzi v Dimoni, izraelski sam, ker so Izraelci dobro povezovali samo eschatološko doktrino 12-niškega šiizma, ki pričakuje prihod Mahdija in vstajenje mrtvih. Torej, Izraelci spretno izkoriščajo to polovično poznavanje šiitskih doktrin v svetu in pravijo, ker šiiti 12-niški takoli tako pričakujejo imama Al-Gajba, skritega imama, da bo prišel nazaj in prinesel konec sveta, potem bodo morda z jedrskim napadom na Izrael poskušali to doseči. Ampak, kdor pozna samo zgodovino zunanje politike Irana, potem ve, da ali pa avtor tudi sam poudari v knjigi, da ko je opazoval iransko diplomacijo, je videl, da ničesa ne naredijo nepremišljeno. Da je to dolgotrajna igra šaha. Poznavajoč Perzijsko, to sofisticirano zgodovino, je treba vedeti, da Perzici, Iranci razmišljajo intelektualno, strateško, kulturno, sofisticirano. In da dobro vejo, da ima Izrael prednost drugega udarca, da tudi če bi Iran celo uničil Izrael s prvim jedrskim udarcem, so na morju še vedno izraelske podmornice, ki nosijo jedrsko orožje, ki bi zbrisale Iran. Iran se tega zaveda in verjetno, kot podarja dober poznavalec Trita Parsi, se Izrael ravno zaradi tega to boji Irana in ga demonizira, ker vidi, kako racionalen, kako zelo sofisticiran je ta akter. Seveda, tle, kot pravim Izrael, pravim tudi vpliv na ameriško politiko, od podpisa začasnega sporazuma o jedrskem vprašanju obstaja nenehno lobiranje Izraela v ZDA in pa seveda Saudske Arabije in pa seveda Izraela preko ameriškega kongresa. Hoče zrušiti torej ta začasni sporazum. In jaz upam, da bodo v ZDA te racionalni, premišljeni krogi prevladali, ne nazadnje, če se Iran ne bo začelo dedemonizirati, kot ste omenili, potem tudi konflikta v Siriji ne bo mogoče rešiti. Velika napaka v tem smislu je bila storjena, da Iran ni bil povabljen na nedavno diplomatsko konferenco v Ženevi, ker Iran ni bil povabljen, seveda ni bilo govora o tem, da bi kdorkoli lahko resno pritisnil na Bašarja al-Asada, da bi začel razmišljati ali pa sprejel idejo torej tranzicijskega vladajočega telesa skupaj z opozicijo. Ne pravim, da bi bil Bašar al-Asad edini krivec, na drugi strani, to bi rad dodal na koncu, da če Iran dejansko je slikan kot iracionalna država, pa je po mojem mnenju veliko, precej racionalen, pa je v politiki Saudske Arabije dejansko mogoče zaznati marsikatero iracionalnost, ta iracionalnost marsikdaj iz straha izvira, torej, da Saudice skrbi ta Al-Hasa, šiitska, donatniška populacija na severovzhodu Saudske Arabije. Torej, Bahtjar Aljaf je rekel, da Bandar bin Sultan, da je bil odstavljen, ampak ali je bil odstavljen tudi šef obveščevalne službe Saudske. Ja. Ker ta človek je tudi osebno zameral proti Iranu koval. On je ostavljen pred včerajšnjim. Torej, to je vsekakor dober podatek, kajti ta človek je že podregano administracijo razmišljal o tem, da bi iranske naftne terminale napadali med iraško-iransko vojno. Vendar le pa se pravim, Saudice moti, da se je šiitski pol mesec tako ukrepil po ameriškem napadu na Irak, tako da začetna točka vseh teh nevralgičnosti današnjih je v Mašičem ta ameriški napad na Irak 2003. Hvala, kolega Štrbenc. Ambasador Hadžikadunić, vi ste naveli u knjizi da ste imali priliku da se susrećete sa različitim ljudima u Iranu. Od običnog svijeta do vjerskih, političkih elita, kulturnih, skoro sa svim slojevima društva. Kako biste za
publiku objasnili neki misaoni sklop. Kako Iranac, prosječan ili elite, gledaju na zapad, a kako na regiju u kojoj se nalazi i Republika Slovenija i države koje su nastale na području bivše Jugoslavije. Kad biste to morali opisati, kako biste? A hoćete da morate, čim vas pitam? Pa da, mislim, to je, teško je to pitanje. Mi smo imali običaj u Iranu reći diplomate koji smo se ovako često družili, da što duže boravimo u toj zemlji, sve više shvaćamo da manje znamo o Iranu. Ja sam upoznao na stotine Iranaca, Iranki, neposredno sa njima razgovarao o kulturi, politici, umjetnosti, filmu. Kao što sam rekao na samom početku, Iranci su onako vrlo kompleksni i vrlo složeni i ta dualnost je prisutna u svemu. Vi u istom momentu osjećate i taj aristokratski identitet, jednako tako i taj revolucionarni. Ono što je simptomatično za Irance jeste da želi da su različiti, ne želi da se poistovjećuju sa svim lošim stvarima koji se vezuju za region Bliskog istoka. Oni žele saradnju i dobre odnose sa svima, to je moj utisak. Iranska diplomacija ima ambasade u preko stotinu država, jednako tako skoro sve države svijeta imaju svoje DKP-ove u Iranu, jednako tako i puno međunarodnih organizacija također je prisutno u toj državi. Iranci često posjećaju i na Evropljane po svom načinu življenja, po kulturi. Ja sam često posjećivao njihovo pozorište i nema nikakve razlike između recimo predstava u Sarajevu i predstava koje se prikazuju u Teheranu. Tako da mogu reći da teško izvući neke objektivne zaključke, mogu reći da Iranci poštuju sebe i žele da ih drugi poštuju i u tom odnosu sa drugima oni su vrlo osjetljivi ako im se prilazi na način da su oni podređena strana. To u svakom slučaju oni ne vole da vide i to izaziva kod njih jednu averziju. Spomenuto je također da sam ja na neki način shvatio te dvije percepcije više i niže vrijednosti, da je to stara kultura i civilizacija i da je tu izražena ta percepcija više vrijednosti, ali jednako tako zbog te istorije s kraja 19. i s početka prošlog stoljeća kada su bili pod dominacijom Ruske imperije, Velike Britanije, da se osjeća i ta percepcija niže vrijednosti. To je taj neki moj zaključak koji može biti tačan, a i ne mora. A ima li tu mogućnosti za ekonomsku saradnju država ovih sa Iranom? Pa svakako da ima i do ove izolacije, odnosno do posljednjeg vala sankcija Evropske unije u 2012. godini, kada su po prvi puta države članice Evropske unije donijele jednu jednoglasnu vanjsko-političku odluku, što je bilo vrlo iznenađujuće s obzirom na istorijat koordinirane vanjske politike država članica Evropske unije. Oni su tada, vjerovatno na zahtjev Sjedinjenih američkih država, donijele tu odluku i zabranile uvoz iranske nafte. Do tada su sve velike evropske kompanije, uključujući Gorenje i Slovenije, ja sam vidio njihovo predstavništvo, bili prisutni u Iranu. Iran je bio, dakle, svi su se trudili da ostvare dobre poslovne i ekonomske odnose, neko imao više, neko manje uspjeha, ali nakon te 2012. kada je apsolutno prekinut platni promet, kada je iranska valuta izgubila 300% u svojoj vrijednosti, odnosno dolar i euro, Iran je prestao s izvozom nafte i gasa, a ono što je prodavao Kini, Indiji, Tursko ili Južnoj Koreji, nije mogao da naplati. Ja vjerujem da će sa izborom novog predsjednika Ruhanija i sa ovim otklonom ka dijalogu i da će te sankcije postepeno da se ukidaju i da će to omogućiti ekonomiji i privrednim subjektima država članica Evropske unije, Zapadnog Balkana,
da obnove svoje veze i da se uključe u tu tržišnu utakmicu u Iranu i svakako na obostrano zadovoljstvo unaprijede ekonomske odnose. Najomenim da je danas novi iranski veleposlanik u Republike Slovenije začeo s delom, tako da evo, sve se dogaja način danas u znaku Irana. Publika, prašanje za autorja, za ostale govornike, uvodničarje. Avtorju sam rada rekla da sam z užitkom pač prebrala knjigo, ravno zaradi tega, ker je to objektivno napisano. Eno bistvo bralcu zastavlja tako vprašanje, da se lahko sam glede na informacije, ki jih dobi odloči, pač kaj je tisto, čemer se njegova resnica najbolj približa. Eno tudi vprašanje za njega. Sam svako utvrdi, šta je. In sicer, v kolikšni meri meni, da je uloga Irana determinirana za to strateško politiko Amerike na Bližnjem vzhodu, pa to njihovo nadzor nad nafto in vojaška prisotnost in kolikšni meri bi bilo ta regionalna stabilnost drugačna, če se Amerika ne bi to povedala. Kako je bila pozicija, kad se Amerika ne bi našla? Ja se zahvaljujem na komentaru. Ja sam pokušao da budem objektivan, pokušao sam da napravim tu distancu prema svima. Ne znam koliko sam uspio i drago mi je čuti kada čujem da je knjiga objektivna, da nije ni na jednu stranu ni u korist Irana ili u korist, ne znam, Saudijske Arabije ili međunarodne zajednice. To je jedno. Ako govorimo o ulozi Sjedinjenih Američkih Država u regionu, to je jedno od ključnih i to je jedno od strateških pitanja tog regiona. Iran se zapravo suprotstavlja dominantnoj ulozi Sjedinjenih Američkih Država. Iran se također javno suprotstavlja američkom prisustvu u regionu i to zapravo razlikuje Iran od svih drugih država, odnosno od većine drugih država. Poznato vam je da su arapske monarhije američki saveznici, da Sjedinjene Američke Države imaju vojne baze u skoro svim državama, Bahar, Katar, Kuvajt, Saudijska Arabija, da su 2011. se povukli iz Iraka i da imaju odlične odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama i takva politika tih država zapravo narušava odnose Irana sa njegovim susjedima. Te su države, naravno, moja je procjena, odabrale dobre odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama zato što se plaše Irana, plaše se njegove veličine, demografske veličine, njegovog vojnog potencijala i plaše se njegove samostalnosti. Tako da su tome vidjeli način da pronađu neki balans u regionu. Iran propagira politiku da države regiona odlučuju samostalno o svojoj sudbini i na taj način zapravo ističe sebe kao dominantnog faktora u regionu Bliskog istoka i ta se politika naravno suprotstavlja politici Sjedinjenih Američkih Država koje na neki način zbog, prije svega činim se zbog energetskih izvora, jer do 30% nafte se izveze preko Perzijskog zaljeva, prođe kroz Hormuz i mislim da je to jedna od najvažnijih kapija, energetskih kapija danas u svijetu. Ukoliko bi taj dio svijeta se destabilizirao, onda bi to svakako izazvalo globalne ekonomske posljedice. Zbog toga ja razumijem i prisustvo Sjedinjenih Američkih Država iz tog ugla i mislim da će se to nerazumijevanje nastaviti u narednom periodu sve dotle dok se na neki način ne obnove ti odnosi Irana i Amerike, mada ukoliko se to desi, onda ćemo imati, čini mi se, promjenu odnosa snaga, jer u tom slučaju Saudijska Arabija, a također Izrael, neće sigurno biti zadovoljne
i one su već naglasile, izrazile svoje nezadovoljstvo zbog toga što je potpisan privremeni sporazum u novembru prošle godine između Irana i država članica 5+1 grupe. Ukoliko se postigne i sveobuhvatni sporazum koji je najavljen za sljedeći mjesec, mislim da će to nezadovoljstvo Saudijske Arabije i Izraela biti još veće. Gospoda Andrej Ribić, lahko rečem da je to možakar ki je preputovao da besedno prehodio in Bližnji vzhod in Iran s bogatimi iskušnjami i ja predajem besedo. Ja bi rad povedal, da sem imel to srečo, da sem leta 2002 prepotoval Iran z družino, z osebnim avtomobilom. Šel sem iz Ljubljane in sem bil res zelo prijetno presenečen. Najdel sem eno najbolj prijaznih držav. Šel sem z strahom ob vsej tej demistifikaciji, ki je bila povzročena tukaj na zahodu, strani Američanov in pač vazalov ameriških. Slišal vse grozote po tej državi, vse temačne, zelo temačno podobo. Potem sem pa najdel izredno bogate, bogato kulturo, prijazne ljudi, ki umirjeno državo. Nikoli nisem imel nobenih problemov. Bil sem presenečen, da nisem pri njih opazil nikakršnega sovraštva do Američanov. Veliko krat sem bil gost ljudi, ko sem jih srečal na cesti, in nikoli mi, vedno so, nikoli ni nihče govoril z nikakršnim sovraštvom do Američanov. Vsi so bili zelo radovedni, povabili so mi gostoljubni in bil sem pa presenečen nad, to, nisem se znal razlagati, da nihče niti ni preveč kritiziral pahlavijevega režima. Celo veliko ljudi mi je rekla, da so v prejšnjem režimu živeli bolje kot za časa Hominija. Rekli so mi, da je bilo šolstvo cenejše, da je bil življenjski standard cenejši. Tega si nisem dal razlagati. Pa bi prosim morda... Zavrne pitan. Jeste. Da su neki rekli da su bolje živjeli u času Pahlavija, da su bile jeftinije škole, da su bolje živjeli nego u času recimo Hominija i to. Pa da, postoji sigurno jedan segment iranskog društva koji žali za taj dio za taj dio iranske povijesti. Moj utisak da kada sam obilazio ruralna područja u Iranu, neka sela i manje gradove, primijetio sam da infrastrukturno da sva ta sela koja su na periferiji iranskog društva imaju sve moguće instalacije infrastrukturne od gasa, struje, telefona, asfalta, škola, bolnica i tako dalje. Ono što je meni rečeno da ta periferija iranskog društva nije imala te infrastrukturne pogodnosti za vrijeme Šahovog režima. Ako govorimo o gradskom stanovništvu, onda određeni slojevi, mislim da je to najizraženije u sjevernom dijelu Teherana. Vi kad gledate na arhitekturu, na geografiju, vi ćete vidjeti da ta aristokratija još uvijek živi u tom dijelu svijeta. Kad pogledate njihove kuće, kako su one uređene iznutra ili izvana, kad pogledate veličinu tih objekata, kad pogledate kako su dekorirane, onda shvatite zapravo da ta aristokratija još nikada nije ni nestala na tim prostorima. Mislim da oni koji su podržavali Šaha i koji možda još uvijek se sa sjetom sjećaju na taj dio svijeta, oni su uglavnom izvan Irana i ta dijaspora je u milijonskom broju naravno, ali također mislim da u nekom političkom smislu da je povratak monarhije skoro pa nemoguć. U Iranu mi da imamo izbore, ali oni su filtrirani. Postoje neke četiri političke grupacije od reformske na krajnjoj ljevici do konzervativne na krajnjoj desnici. Ukoliko bi ta demokratija postala kao zapadnoevropska, ako bi se dozvolilo i nekim drugim političkim subjektima poput, ne znam, ljevici, liberala i tako dalje, mislim da bi
te političke snage koje bi pokušale da nametnu te vrijednosti apsolutizma, da bi odnijele vrlo mali broj glasova, a da bi puno veći broj glasova uzeli možda liberali koji zagovaraju neke individualne slobode, civilno društvo, veću slobodu i tako dalje. Ja ne mislim da je povratak apsolutizmu uopće moguć više u Iranu. Izvolite. Dobar dan, ja vam pozdravljam, moje ime, sam slovenski diplomatski službenik u Europskoj zonalnoj službi. Morao bi popraviti kolega Štrbenca, dr. Štrbenca, ki je nekako enostransko predstavio taj iranski jedrski program. To, bom rekao, ne drži da je agencija določenih stvari od leta 2003 ni ugotovila. Agencija Mednarodna agencija za atomsko energijo na Dunaj od leta 2003 preiskuje iranski jedrski program in tisti del, ki je bil skrivno razvit ne samo od leta 80 naprej in ki je tudi še danes razvija. Kod agencije skozi številna poročila ugotovila kršitve na področju iranskega razvoja jedrskega programa. Sprejeti pa preko 12 resolucij v svetu guvernerjev, ki so jih je sprejelo 35 držav do danes. Sprejetih je bilo 6 resolucij varnostnega sveta, ki so jih soglasno sprejeli varnostni svet. Tako da to enostransko predstavljanje, da je iranski program bil popolnoma transparenten in da so vse stvari v okviru sporazuma o neširjenju jedrskega materijala in da je to v skladu z njihovim sebskega sporazuma, to ne drži, ker danes ne bi bili tle, če bi iranski program namenjen izključno civilnim namenom. In ne verjamem, da bi Evropska unija, kot je predstavljeno, sprejela dva paketa obsežnih sankcij 28 držav, samo zato, ker bi nekako bili naklonjeni Združenim državam Amerike, sankcije, pod katerimi Evropska unija tudi trpi, se bi v veliki del trga prekinjen od leta 2011 in, bom rekel, izvoz blaga je bom rekel, posežno ne samo za Slovenijo, ampak za vse 28 držav enako trpeč, tudi kot boleč kot za Iran. Tako da to enostransko predstavljanje, da je iranski jedrski program, bom rekel, tako transparenten, da je, bom rekel, se vsa ta leta ni dalo razrešiti stvari, da leta 2005 je sporazum padel zaradi pritiska Združenih držav Amerike. Mislim, to so res nekako enostransko predstavljanje. Trojka se je leta 2003 začela pogajati z Iranom, takrat, ko je prišlo na dan, da je Iran imel razvite določne jedrske zmogljivosti v tajnosti, ki je razvijal do leta 2004. Agencija je od takrat poskušala pridobiti vse informacije, zakaj, in ta program se je razvijal ne za civilne namene, ker ni bilo nobenih civilnih potreb. Program za bogatenje, če nimaš uporabe za obogateni uran, imeti skrivne centrale globoko v hribih, je zelo težko pojasniti, da je to bilo namenjeno samo za civilni jedrski iranski program. In tako da, mislim, nekoliko enostransko in varnostni svet je sprejel 6 resolucij, sprejete so ga soglasno, sprejete so ga skupaj za Rusi, Kitajci in ostale, bom rekel, članice varnostnega sveta. Tako da, nekoliko bil previden pri takih enoznačnih interpretacijah, da je, bom rekel, samo enostransko in da je vse transparentno na področju iranskega jedrskega programa. Seveda moram na to zelo precej specifično odgovoriti. Pred kratkim je časopis za kritiko znanosti izdal zbornik posvečen Bližnjemu vzhodu, naslov Islam in Bližnji vzhod, in notri moj članek imenuje se iranski jedrski program grožnja in zahteva po enakopravnosti. Jaz bi vas prosil, da si ta zbornik pridobite in pogledate notri moj članek, ki je precej dolg, pa ravno zaradi tega, ker sem zelo natančno seciral poročila generalnega direktorja. Podarjam pa, da je res pa obstaja razlika med poročili generalnega direktorja in pa med poročili sveta guvernerjev, pri čemer sam strajam pri tem, da je svet guvernerjev pri svojih poročilih, ki jih je sprejemal, da je bolj politiziran, kot so poročila generalnega direktorja. Ampak če si pogledate poročila generalnega direktorja med oktobrom, specifično med 21. oktobrom 2004, ko je bila sprejeta tako imenovana teheranska izjava, ko se je začelo dogovarjanje med Iranom in pa EU3, pa do recimo do vsaj do avgusta 2005,
Potem boste videli, da je na začetku sicer generalni direktor zares dejal, da do takrat je bila dejavnost Irana v zvezi z jedrskim programom zelo netransparentna, da je marsikaj skrival. To drži do oktobra 2003. Na podlagi tega dogovora od oktobra 2003, ko je Iran pristal na to, da bo, kot naj ponovim, suspendiral vse dejavnosti povezane z obogatenjem urana, vključno s konverzijo. Potem pristal je na to, da bo podpisal dodatni protokol in ga začel implementirati pred ratifikacijo. In pa če pogledate ta poročila generalnega direktorja, boste videli, da je od oktobra 2003, torej je bil ton vedno bolj se je podarila kooperativnost Irana. Da Iran je odkril, če malce simplificiran, da je vse podatke podal inšpektorem Mednarodne agencije za jedrsko energijo, da dobro sodeluje z inšpektori, da dopušča dostop inšpektorjev do jedrskih lokacij. Res pa je, to podaril tudi magister Haji Kadunić, da pa nikoli ni bilo dokončno rečeno, ne obstaja pa niti en dvom več o tem, da bi Iran lahko. To se je zmeri malo puščalo odprto, ampak vendar ne. Daleč najpomembnejše torej, sporočilo vseh teh poročilih je bilo, ne odkrijemo ničesar takšnega, kar bi lahko kakorkoli nakazovalo na to, da Iran razvija vojaški jedrski program. Zdaj moramo biti pa zelo natančni, vi boste to vedel, kaj je bilo z Evropsko unijo. 1. avgusta 2005 je Iran razglasil, da pogajanja z Evropsko unijo ne pridejo nikamor. Da se zdi, da Evropska unija se zgolj zavlačuje, da pa se, to je Tehran rekel, da se zdi, da noče zares Iranu dopustiti izvajanja 4. člena mednarodne agencije, torej pogodbe neširjenja jedrskega orožja, ki govori o tem, da imajo pogodbenice neodtujljivo pravico do razvoja, riskovanja, proizvodnje in uporabe jedrske energije. Na to je Evropska unija odreagirala 5. avgusta 2005. Ampak kako je odreagirala? Dolgo pismo, ampak na koncu je bilo rečeno, v Iranu lahko zgolj lahkovodne reaktorje in gorivo za te reaktorje lahko pridobi izključno v tujini. Po sporazumu z Rusijo ali pa z ostalimi državami ali akterji. Po mojem mnenju je bilo to negiranje duha tega pogajalstva, ko je Iran pričakoval, da mu bo, ko je sam tako kooperativen, dopuščeno torej, bogatenje Irana, urana. Iran je na to odreagiral, torej ta njegova reakcija je nedatirana. In kaj se je zgodilo? To, kar več čas govorimo, rekel je, da se naj Evropska unija opraviči iranskemu narodu. Je pa res, da, to, da so v zadju so pa, torej ne pozabimo, Bush administracija, vrsta čas, če se boste prebrali Scotta Ritterja, verjetno, da nam rekel, da je Scott Ritter neobjektivan, da pojmen ima, da je pristranski, ker je bil glavni inšpektor Iraku, če se boste prebrali njegov knjigo Target Iran, boste videli, da so ZDA ves čas v zadju pritiskale tudi na Evropsko unijo, da naj neha nek operativan jezik z Iranom iskati in da naj si začela zares prizadevati za to, da bi iranski jedrski program iz agencije odpotoval tudi v varnostni svet OZN. In da oba veva, da varnostni svet OZN je politični organ. To ni strokovni znanstveni organ, kot je agencija. In ker, seveda, ker je Evropska unija, ker je Iran zavrnil to, po mojem mnenju, tako narečem, neustrezno reakcijo Evropske unije, ker je rekla naravnost, da Iran ne bo mogel imeti svojega bogatenja, je Evropska unija pristala na to ameriško tezo, da je treba zadevo transferirati v varnostni svet. To se je zgodilo v februarju 2006 in teda je Iran začel, je rekel, da bo naprej konverzijo začel odpravljati, aprila 2006 pa je potem razglasil prvo bogatenje. Tako da jaz bi tudi vas prosil, da malce preverite si ta zbornik ali pa te dokumente še enkrat, preden mene obtožujete, da sem zelo enostranski. Nisem mogoče narobe ne, da obtožujem, jaz se sklicujem na uradna poročila mednarodne agencije in v mednarodni agenciji ni razlike, obstaja samo eno poročilo. To je poročilo, ki ga izdaja generalni direktor in to je vsake 3 mesece. Svet guvernerjev kot tak ne izdaja poročil. Svet guvernerjev lahko sprejme resolucijo in vedno se sprejmejo samo zaključki. Tako da svet guvernerjev, 35-članski svet, ne sprejme nobenih oziroma ne pripravlja nobenih poročil. Kar se tiče leta 2005, pravica do bogatenja urana. Ja, se noben ne odreka Iranu pravice do bogatenja urana, če bodo pojasnjene vse okolične povezane z njihovim jedrskim programom.
Tudi sporazum iz leta 2000, Ženevski sporazum, ki je bil sprejet lani 2013, dopušča Iranu nek program za bogatenje. Mogoče zdaj v začetku okrnjen program, vendar, ko bodo razjasnene vse okolične, v Iran lahko uživa vse pravice, kot jih uživajo vse članice, ki so podpisnice sporazuma o neširjenju jedrskega orožja. Tako da, bom rekel, treba je seveda razjasniti okolične, ki vodijo, ki so povedane z iranskim jezikom. Mislim, da noben ne odreka, niti ZDA, niti mednarodna skupnost, niti Evropska unija ne odreka a priori, da Iran ne sme upraviti določenih aktivnosti. Seveda pa je treba stvari razjasniti. Razjasnjuje jih, že 10 let jih poskuša razjasniti mednarodna agencija, generalni direktor, vrste inšpektorjev, bili so številni poskusi. Od leta 2006, ko se je razvil tako en work plan, leta 2008 se je probal pogajati tako en framework za cooperation, različni poskusi so bili narejeni. V vseh tih letih ni bilo možno razjasniti, ne vseh okoliščin, ki so potekale pred 2003, ki imajo tako imenovano vojaško dimenzijo, ne okoliščin za razvojem programa od leta 2003 naprej. Zakaj je prišlo tudi do določenih novih resolucij ali sankcij? Ker so se pri tem raziskovanju pojavljale nove stvari. Leta 2011 je generalni direktor mednarodne agencije objavil obsežno poročilo, ki kaže na vse tista 12 področji, ki so povezana z morebitnim vojaškim jedrskim programom. To je uradno poročilo, jaz se ne sklicujem tudi na nobenih avtorjev in podobno. To je uradno poročilo, ki ga je izdala mednarodna agencija za atomsko energijo novembra 2011. In te stvari je potrebno razjasniti. Ko bodo vse te razjasnene, se bodo tudi vse ostale stvari potem razpetle v potem smer. Dobro, jaz se sklicujem samo na uradne vire mednarodne agencije, na tisto, kar mednarodna skupnost poskuša razrešiti v vseh teh letih. Bili so različni generalni direktori, ki so bili, bom rekel, kar nekateri pravi, da so eni bolj pristranski, eni manj pristranski. Generalni direktor El Baradej je poskušal na različne načine v letu 2004. Bili so neformalni, obiski in podobno. Stvari se niso premaknile. In vedno znova, ko se stvar nekako začela razreševati, so prihajali na dan nove stvari. To je pač dejstvo. Leta 2008 so se odkrili objekt Fordov, ki je globoko v hribu noter. To so dejstva, ki so pač mednarodna agencija o tem poroča in nič drugega. Jaz sem se sklicujem samo na to, kar je v uradnih poročilih. Zato pravim, da je nekoliko resolucija varnostnega sveta, a je to zdaj politični organ. Seveda je politični organ, ampak politični organ, ki je sestavljen iz 15 članic. Tako da članice so vse sprejele soglasno resolucije, seveda na poročilih nekih, seveda na podlagi ocene, ki so jih vedno dobili na podlagi poročila mednarodne agencije, verjetno pa tudi same razpolagajo z določenimi informacijami, kaj in kaj poteka v tej državi. Tako da, bom rekel, je stvar zelo kompleksna, tako da jaz se pač sklicujem samo na uradna poročila, zato pravim, da je nekoliko enostransko, ko ste prej na začetku, to sem mogel replicirati, ko ste rekli, da je E3 bila pod pritiski in podobni. Gre pač za reševanje mednarodnega problema. Ne? Še enkrat tudi jaz ustrajam, da se sklicujem na uradna poročila oziroma poročila generalnega direktora med oktobrom 2004 in februarjem 2006. In še enkrat vas opozarjam, preberte si odgovor Evropske unije 5. august 2005, ko je bilo expressis verbis rečeno, da Iran ne bo mogel sam proizvajati jedrskega goriva. Ko pravite, da Evropska unija že vse skozi dopušča to možnost, dokler ne bodo razjasnjene okolične z jedrskega. Ne, tam ni bilo tako formulirano, ampak bilo formulirano, da ne bo mogel tega pridobivati, da pa hkrati moral še naprej več kot torej dodatni protokol plus sodelovati z inšpektorji. Kar pa zadeva generalne direktorje, sam avtor v knjigi piše, da je Yukio Amano, torej, dobro, formalno gledano moramo spoštovati, ampak postavlja se pod vprašaj, ali je to nek, ne vem kako bi to formuliral, ampak mislim, da kot znanstveniki moramo imeti tudi neko skepso glede njegove objektivnosti lahko. Ne nazadnje je Hans Blix tudi repliciral glede njegovega delovanja. To prepuščam drugim, tam pač mednarodna poročila jemljajo, da se to subjektivno ali ne, to pač je drugim prepuščam, jaz jo berem mednarodno poročila. Kar pa zadeva, a veste, kar zadeva te obtožbe, tudi to bi rad dodal, to Scott Ritter spet ali pa še kdo drug, da ko se je 1. augusta 2002 prva obtožba na račun Irana pojavila v Washingtonu DC, Nacionalni svet odbora Irana,
to je politična grupacija stoječa za Mudžahedine Hark, je postalo popolnoma jasno, da informacije te grupacije, ki potem razkrivala vedno nove in nove lokacije v Iranu, da jim dostavila izraelsko obveščevalna služba. Tako da tukaj moramo biti previdni. Ne? Ampak vse pravim, glede uradnih dokumentov med oktobrom 2003 in pa februarjem 2006 pa vztrajam. Srđan Cvjetović, rojen v Iranu in v zadnjem letu trikrat bil v Iranu. Jaz bi samo želel dodati, da ravno to soočenje pravzaprav poudarja to, kar mislim, da je avtor želel povedati. Da mogoče moramo malo globje pogledati v zgodovino, v ta, kot smo ga opredelili, kompleks večje vrednosti in manjše vrednosti. Dopuščamo možnosti, da uradna poročila imajo take in drugačne motivacije, ampak mislim, da ravno vsakem polagam na dušo, ravno ko bo tole prebral, bo mogoče malo več razumel. In jaz sem se tudi imel sam priložnost, da se pogovarjam z ogromno čudovitih ljudi v Iranu in osnovna bolečina, ki je v njihovih glavah, je ravno ta, zakaj za nas veljajo druga merila, druga preverjanja, drugo vse, kot za vse ostale. Mi moramo dokazovati nekaj, kar je drugim dano. Mi nimamo težav dokazovati, ali bodo tudi drugi dokazovali. In ravno vse to, kar spoznate pogovoru z navadnimi iranskimi ljudmi, večinoma sicer v mestu, večinoma sicer med mlajšimi, ampak tudi starejši ljudje v najbolj odročni vasici, za katere niso niti vedeli, da obstajajo, medtem dokler ni bilo leta 2005, mislim, da je bil tist veliki potres v Obamu. Vsi ti ljudje so zelo ponosni in jih zelo boli, da za njih veljajo druga merila. Vidimo pa skozi zgodovino, omenili smo vse tiste dinastije, ki so imele take in drugačne razloge, da so bili servilne. Nekateri mogoče pa res težko gre v glavo, da Iran ni več njihov peskovnik. Daleč od tega, da je ta režim, kar je zdaj idealen in primeren in vse, ampak na konc dneva ostanejo tisti navadni, ponosni in večinoma dobro namerni ljudje v Iranu, dokler se ne usedejo v avto. V prometu je to nekaj čisto drugega, ampak to boste pa najbolje doživeli, če greste v Iran. In zdaj, če že imam mikrofon v roki, resnično čestitam tudi avtorju, zaradi tega, ker lahko samo rečem, da vse, kar v tej knjigi piše, se ujema tudi z mojimi večkratnimi kusimi. Hvala. Jaz se upravičujem, mislim, da sem že postavila eno vprašanje, samo moram komentirati še tole debato. Se strinjam z gospodom, ki je zelo govoren s profesorjem Štrbencem. In zanima me, če te odločitve glede iranskega jedrskega programa, če niso bile neki blatno politizirane, kako je možno, da so spregledali, recimo, da je med Bushevo vladavino, da so Američani, mislim, da od 6. do 7. člena te pogodbe o neširjenju jedrskega orožja vstopili, ki se je šla za te protibalistične izstrelke in testiranje jedrskega orožja in noben več komentiral. In odkje si Amerika sploh vzema pravico, da igra nekega jedrskega policaja v svetu, ki je hkrati edina država, ki je v zgodovini sploh uporabila jedrsko orožje. Kje ona je, pač Iranu lahko govori, vi ne smete, mi se pa ne bomo držali svojih pogodbenih obveznosti in tudi vsem ostali bomo sobi pametili stvari, ki tudi mi ne delamo. Ja sem zadnji godin dana bio 5-6 puta u Iranu. Lako se predstav... Haram Mišić. I posjetio sam neke univerzitete, između ostalih imam Sadik univerzitet. To je ideološki znamo univerzitet gdje se odgaja njihova diplomacija. Boravio sam dosta u Severnom Teheranu. Poznamo prilike kako stvari stoje. Koliko islamska revolucija uopšte živi među omladinom, među mladim ljudima koji su željni putovanja, željni sloboda, željni nekih liberalnih noviteta i tako dalje. Ja sam imao prilike da razgovaram i sa jednim, znači imam sadik univerzitetu sa mladićima, sa djevojkama i sa ovim drugim koji su naklonjeni
Ja imam osjećaj da, da je, imam po mi pravi podlag, ali jedna blijeda slika nešto čega se oni koji su učestvovali u revoluciji i njihova djeca, njihovi potomci pozitivno osjećaju. Znamo da u Sjeverni Teheran revolucija možda do danas nam nije ušte došla. Da, ja se mogu složiti sa tom konstatacijom na kraju što ste rekli da ideali islamske revolucije nisu još došli u sjeverni dio Teherana. Ako bi neko došao u Iran i posjetio samo sjeverni dio Teherana, dobio bi jednu sliku Irana koja nije jedina, to je jedna slika i ona je istinita, ali je to posmatranje iz jednog ugla. Postoje i druge istine o Iranu i druge slike o Iranu. Odete u Kom, odete u Mešhed ili recimo treća slika, odete u Isfahan, odete u Shiraz, ta kulturna, ne znam, umjetnička, religijska u Mešhedu i u Komu, aristokratska u sjevernom Teheranu. To više nije ni dualnost, to je ovaj, ne znam kako bi to nazvao, ali zaista je to jedna kompleksna država, a ovaj, jako je teško dati jedan objektivan sud i reći da je to tako. Mislim da je situacija puno složenija i kompleksnija i da nema jednostavnih odgovora. Ja sam u svojoj knjizi više postavljao pitanja nego što sam davao odgovore i od onih budućih istraživača mogu samo očekivati da i oni postavljaju pitanja, možda samo malo dublja. I da ako govorimo o Iranu, jednostavnih odgovora nema. I svako onaj koji daje brze i jednostavne odgovore, taj nas zapravo navodi na krivi trag. Znamo da je zadnji godinu, dvije, tri dana u Bosni i Hercegovini, pogotovo za mandata ministra sigurnosti Radončića, su vršeni veoma veliki pritisci na nevladine organizacije koje rade u ime Irana, na primjer Institut Ibn Sina, Fondacija Mula Sadra i neke druge organizacije koje djeluju u Bosni i Hercegovini, da su bili pod govorim za vrijeme mandata ministra Fahrudina Radončića i njegovog glasila Dnevni Avaz, da su bili konstantno pod lupom, da su bili pod prismotrom, istaknutom prismotrom obavještajnih agencija kao što je SIPA i JOSA i tako dalje. Protjerano su dva diplomata iz Bosne i Hercegovine koji su optuženi za špionažu. Aktivnosti iranskih organizacija u Europi i aktivnosti pogotovo na Balkanu, znamo da imamo organizacije u Beogradu, imamo u Sarajevu, u Zagrebu i tako dalje, su znači pod tom nekom lupom izraženi su pritisci na te organizacije od strane regionalnih vlada i ministarstava. Hvala. Komentar. Ja nemam saznanja, zapravo nemam saznanja tih uopšte i to ne mogu ni da komentiram. Postoje institucije u Bosni i Hercegovini koje su nadležne za taj dio posla, one to rade u skladu sa zakonom i ustavom Bosne i Hercegovine, a ja tih saznanja nemam šta su i kako oni radili. Ne znam, na koncu u bistvu da podao sklepne misli, evo, kod smo začeli s doktorem Kunićem, tudi da... Hvala lijepa, prijedno dam sklepno misu, mislim da je treba odgovoriti gospe, ki je postavila pravzaprav pomembno vržanje o dvojnih merilih. V mednarodnih odnosih se seveda zelo teži, da bi bila merila na razno razne zadeve čim bolj poenotena. Vendar to preprosto ne gre. Mnogokrat je situacija zaradi geografskih, političnih, okoljskih in kaj svem še kakšnih razlogov drugačna od neke druge situacije. Ne? Tako da je
Dosti krat se seveda vlečejo paralele med eno situacijo in drugo, ampak gre pa vedno za dva različna dogodka. Vi veste, da zdaj tudi Rusija primerja ukrajinski problem s Kosovo, ne? Ampak gre za dva zelo različna primera, zgodovinsko, kulturno in tako dalje in tako dalje, tako da take paralele so nevarne. Zato je vedno nevarno reči, da gre za dvojna merila. Zagotovo je bila ocena pri Iranu drugačna, kot je bila pri Pakistanu, ki je ravno tako dobil oborožitev. Absolutno je bila nasprotujoča si ta ocena od Indije, ne, ki je ravno tako se oborožila in je zelo različna od ta ocena ogroženosti, nevarnosti in tako dalje, od Izraela in tako naprej in tako naprej. Ne. Tako da na prvi pogled lahko rečemo, da gre v mednarodni politiki za dvojna ali pa trojna ali pa kaj se in kakršna merila, ampak v bistvu gre pa, seveda, je vedno težna, da bi se ta merila poenotila. To pravzaprav celotna mednarodna skupnost, potem govorim mednarodna skupnost, celotna mednarodna skupnost, ne to, kar doskrat na zapadu mislimo, ta international community, vse tudi azijske in druge države, afriške države, se hoče merila poenotiti, ne, ampak to preprosto ni možno, kajti case by case so si zelo različni primer do primera in zato je primerjati iranski odnos sveta do iranskega jedrskega programa je zelo drugačen od pakistanskega, indijskega in tako dalje. Ne. Zaradi niza okoliščin, ki jih jaz zdaj ne bi razlagal, pa moram priznati, da jih tudi ne bi znal vse argumentirano in dobro razložiti. Ne. Tako da je zelo nevarno reči, to mi za nas veljajo pa neka druga pravila. To pravzaprav reče lahko vsaka država na nekem od področji. Ne. Se tu Slovenci dostkrat rečemo, za nas veljajo pa druga pravila, pa ne bom zdaj šel v kakšne podrobnosti. Ne. In seveda veljajo druga pravila, ker je drugačna okoliščina, drugačne razmere, drugačen historijat in tako dalje in tako dalje. Ne? No, to sem želel vam odgovoriti, ker ste pravzaprav postavili to vprašanje, pa mislim, da je korektno, da na njega odgovorimo. Drugače pa bi se jaz zahvalil avtorju knjige in vsem poslušalcem in predvsem seveda organizatorjem. Jaz sem želel ravno ta vprašanja, kako se na Iran globalno gleda in kako pravzaprav ta knjiga ni samo iranska, ampak je pravzaprav iz nje lahko razberemo, kako vele sile, regionalne sile in vele sile pravzaprav v svojih političnih odločitvah delujejo in zato se mi zdi, da je z tega aspekta to posebej pomembna knjiga, poleg vseh drugih, ki ste jih pa drugi tudi omenili in še enkrat hvala lepa. Hvala, dr. Kunič. Kolega Bahtjar. Kar se tiče knjige in tega, kakor sem rekel, da tu je priročnik, če kdo hoče se ukvarjati z Iranom in kdo da posluje z Iranom. Jaz mislim, Iran prihaja zdaj v drugi, recimo od julija, v drugi polčas. Drugi polčas bo zelo kritičen za razliku od prvega polčasa. Iz več razlogov. Prvi razlog je to, mi vemo, da iranska diplomacija je zelo previdljiva in točno se ve in pragmatično. Ampak politiki okoli Irana, okolično okoli Irana su neprevidljivi. Mi govorimo zdaj o umiku američkih vojakov iz Afganistana konc tega leta in verjetno američani že tajno razgovaraju s talibanim u Pakistanu, u Afganistanu. Verjetno tukaj je ena grožnja iranske politike iz ushoda. Druga stvar je, nova vlada u Bagdadu verjetno ne bo tog podrajena Iranu. Tukaj gremo, razmišljamo o tem da pač Iran ne bo imao tega dostopa direktnega do Sirije. Kar se tiče treta stvar, kar je zelo pomembno, kar se tiče Irana, je predsjednik Rohani. Kakor mi vemo iz zgodovine, da predsjednik Hatami je izgubio volitve zaradi ne reformatorstva, ampak zaradi tega, da ni imao ekonomske ali pa gospodarske rezultate.
tukaj gospodarstva bo odločalo tu do sodi rohanja. On i v vsakem primeru v iranskom parlamentu ima tu konzervativno opozicijo, ampak tukaj iransko ljudstvo zahteva od njega in pričakuje, da gospodarstvo rasti. Hvala vam. Kolega Štrbenc. Ja, da ne bom ne budem izpadil, tudi smo na gospodični dvovor. Na vaše vprašanje, čisto svoj kompleksna zgodba, vi ste jedrski energijo v mednarodnem pravu od nevladni skupnosti. Najprej rečem, da pogodba o neširjenju jedrskega orožja ima štiri prve člene najpomembnejše. Ta šesti, kar ste govorili, to je o razdrževanju, ima se na strani. Če malce ponostavim, prve tri člene o tem, da bodo jedrske države, ki imajo jedrsko orožje, zadržale to orožje, pa da noben drug ne sme dobiti tega orožja, pa da bodo tiste države, ki nimajo jedrske orožje, sprejele močne inšpekcije, te tri člene ves čas od leta 70 naprej povdarjajo razvite države. Torej posestnice jedrskega orožja plus države za razvito civilno jedrsko energijo. Praviloma zahodnoevropske države. Medtem ko cel korpus tretjega sveta, tako nalanega, se pravi deželo v razvoju, pa se pa dejansko povdarja ta četrti člen, ko govori o neutoljivih pravici do miroljubne uprave jedrske energije. In vseh deklaracijah sprejetih od srečanja vrhunskega srečanja neovrščenih v Havani 79, neovrščeni opozarjajo, da jim je kršena pravica, ta neutoljiva pravica iz četrtega člena. Imate vaš čas ta konflikt med razvitimi, jedrsko razvitimi državami in pa državami tretjega sveta, kjer močinu dati več. In to je iranska zgodba pomembna zaradi tega, ker Iran očitno je država, ki želi prebijati to neko periferno pozicijo, ki jo čutijo države tretjega sveta. In zaradi tega tako ta case tako zelo kompleksen in turbulenten in nevralgičen. Bojim se, da se marsikdo na Zahodu boji, da če se Iranu dovoli lasten jedrski program oziroma bogaten jedrskega orožja, to je hud lapsus, torej, da se civilne bogatenje urana, da bi bil to lahko presedan za še kakšno drugo državo razvoja, da je to tudi problem. Ta možnost presedana. Najlepša hvala, dr. Štrbenc. Še enkrat omenim, da knjigo lahko dobite po promocijski ceni 10 evrov tukaj v dvorani. Zahvalil bi se našim današnjim govornikom, našem avtorju, da je prišel iz Sarajeva in da predstavi to knjigo, da je delio misli, poglede z nami, z drugimi udeleženci današnjega dogodka. Hvala vam, da ste se odzvali po vabilu. Veselimo se srečanja z vami na prihodnjih dogodkih, z našimi zanimivimi sogovorniki iz političnega življenja in Slovenije in tujine. Vidimo se v mesecu maju, ko obeležujemo Dan Evrope in temu primerno bomo organizirali dogodek, a v mesecu juniju Mednarodni inštitut za bližnjosodne balkanske študije odpira uradno svoj urad na Dunaju, ki že deluje, tako da se tudi tamo vabljeni. Ampak to ne pomeni, da če bomo delali tudi v Avstriji, da se oddaljujemo od Bližnjega vzhoda, tudi od Irana, ne, tako da bomo še več prisotni v teh državah. Najlepše hvala še enkrat in vidimo se na naslednjem dogodku. Hvala še enkrat.